Hej, folk, odlične novice, inflacije je konec. Vem, da se vam mogoče zdi, da cene kakšne zadeve hodijo gor, ampak ne, čisto obratno. Zadnje čase je vse bolj poceni. Ampak ne rabite verjeti meni, lahko verjamete strani Primerjaj cene, ki jo je, če prav razumem, postavilo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Oni redno in skrbno spremljajo cene vseh živil v Sloveniji in kaj so ugotovili? Vse je ful bolj poceni. Tako že skoraj zaston mečejo stvari za tabo. Poglejte ta graf. Če je bila cena košarice sredi 2022 nekje okoli 45 evrov, je zdaj nekje okoli 15. Ja, večina cen v Sloveniji je v zadnjem dobrem letu padla na tretjino tega, kar je bila prej. Mislim, ne mi reč, da niste opazili. Kar 15 evrov košarica, ja, to se zgodi vedno. Zdaj, mogoče ste tudi vi taki kot jaz in mislite, da se stvari konstantno dražajo, ampak zakaj bi verjeli svojim lastnim očem, če lahko verjamete uradnim vladnim statistikam? Samo poglejte to, goveje meso 13.9.2022, cena je bila nekje med 12 in 14 evrov na kilo in koliko je cena zdaj? 0,99 evra na kilo! Praktično zaston! Goveje meso je v evrošpinu na kilo zgleda bolj poceni kot mleko! Potem piščančje meso, prej je bilo nekje med 7 in dobrih 9 evrov, kaj pa zdaj? Od 3,99 € do 0,99 evrov na kilo. Kar mečejo ga za tabo, samo vzemi piščanca in pejdi, mi ga ne rabimo. Pri svinjini je skoraj isto, s tem da je mogoče še celo malenkost bolj poceni večinoma. V glavnem, če daš pri komu 1,5 € za kilo svinjine v Sloveniji, so te zgleda kar nategnili. Ampak ugodnosti se ne končajo tukaj, glejte cene kruha. Prej je bilo okoli 2 evrov in zdaj 19 centov na kilo. Kilo kruha 19 centov. Torej, če ste se kdaj spraševali, če lahko za 2 evra dobite 10 kil kruha, ja! Mislim, ne mi reč, da tega niste vedli. Za 92% je padel kruh v zadnjem dobrem letu v Mercatorju. Mislim, če s tem kruhom futrajo živali, pol sploh ni čudno, da je vse meso tako poceni. Ena od redkih stvari, ki je šla gor v ceni, so jajca. Glej to, prej so bila okoli 1,70 €, zdaj so 2 evra povsod. Dejansko so jajca bolj draga na kilo od piščanca. Če ga napitaš in vzrediš, da zraste, si v minusu, ali kaj? Veste tista zgodba o gosi, ki vali zlata jajca? No, še nikoli ni bila ta metafora tako blizu dejanski resnici. Jabolka so padla v povprečju 70%, jogurt nekje okoli 25%, krompir cirka 50%, maslo enih 30%, moka je bolj poceni, sladkor ne, sladkor je prišel gor. Dejansko je po njihovih statistikah kila cukra dražja od kile mesa. Wow, ko to vidiš, pela vehar bo popizla. Sončnično olje 50% popust, sveže mleko nekje 40%, testenine okoli 70% in siru gauda je padla cena za približno 60%, kar je dejansko presenetljivo malo, glede na ostalo. A ja, ker je od 22.6.2023 do 19.12.2023, valda. Če bi merili od septembra 2022, tako kot ostalo, bi padlo za vsaj 95%. Zdaj, ko gledam te cene, iskreno ne vem, kaj si misliti, je to smešno ali žalostno, ne vem. Ker to ne more biti prav. Mislim, sej vsi hodimo v trgovine, vsi vemo, koliko stvari stanejo in toliko ne, okej? Okay? To je bila, zadnjič, ko sem preveril, cena piščančjih prsi v Sparu. Kje so oni našli 1,99 € na kilo, ne vem. Mislim, to ni, da bi bilo za 1 evro manj, to je za skoraj 8 evrov manj. Oziroma, drugače povedano, za 79,23% manj. Mi je žal, da ne delajo še popisa cen nepremičnin, to bi rad videl. Oddajamo garsonjero v centru Ljubljane. Cena 15 evrov na mesec. Mene res zanima, kako so do teh številk prišli, ker to je bizarno. Sem jim tudi poslal mail, če mi lahko razložijo, kje so dobili take cene, ker jaz v živo jih ne najdem in njihov odgovor je bil to. Pozdravljeni,
finančni popisi, popisovanje cen v fizičnih trgovinah, ki se izvajajo na 14 dni, predhodno niso najavljeni. Je pa trgovina, ki je izbrana za posamezni popis, pol ure pred samim popisom obveščena, da se bo popis izvajal. Izdelki, ki so popisani, morajo biti na zalogi v ustrezni količini, dogovor med Trgovsko zbornico Slovenije in ministrstvom je minimalno 5 izdelkov, da se izdelek upošteva na popisu. Na dan popisa je torej prisotnih dovolj izdelkov, v nasprotnem primeru se izdelek ne popiše. Zavedamo se, da nekateri trgovci nimajo zadostnih količin najcenejših izdelkov iz košarice, zato smo jih že večkrat pozvali, da naj zagotovijo ustrezne količine najcenejših živil v košarici v vseh trgovinah po Sloveniji. Lep pozdrav, ekipa Primerjaj cene. Čaki, oni so mislili, da se meni zdijo te izdelki predragi, ali kaj? Ne, ne, kontra problem! To so cene, ki ne obstajajo nikjer! Mislim, kaj te ljudje res ne vejo, kakšne so cene v normalnem svetu, ali kaj se dogaja? Imajo to neke svoje subvencionirane trgovine, tako kot stanovanja in menzo v parlamentu, ali kaj? Ker to tudi ni nekaj, kar bi enkrat lahko naredili narobe. Glede na ta njihov graf, te stvari konstantno padajo. Po njihovo v teh cenah sploh ni nič nelogičnega, čisto lepo sledijo trendu. Kje so te trgovine v Narniji, ali kaj? Te ljudje resno mislijo, da nas bojo prepričali, da inflacija je izmišljena. Ne, vam se samo zdi, da grejo cene gor, to pa čas pada. Kaj je s tem folkom, da mislijo, da bo kdo dejansko verjel, da dobi stvari po takih cenah pri nas? Mislim, ne pri nas, kjerkoli, te cene so fantazija. Edina stvar, ki je v tem njihovem odgovoru tako malo čudna, je tle, ko rečejo, da je trgovina, ki je izbrana za popis, pol ure pred popisom obveščena, da se bo popis opravil. Torej, edina možna varianta, da je to res, je, da ko ta folk kliče v trgovino, tam nekdo hitro steče in popravi nalepke na hrani. No, ne na vsej hrani, na jajci in cukru so nekako pozabili, izgleda. Sem se pogovarjal z raznim folkom, kaj bi lahko bila razlaga za te bizarne številke in nimam dobrega odgovora. Ne zgleda neka matematična napaka pri računanju, ne zgleda, da so samo prestavili vejico z eno mesto na robe, res še najbolj zgleda, kot da se jih gladko zmišljujejo sproti. Tako da, če gleda kdo to iz ekipe Primerjaj cene, bi rad par odgovorov od vas. In sicer, kako je možno, da so stvari toliko bolj poceni, kot jih jaz najdem v trgovini? Če je to bila napaka, kako je mogoče, da je noben toliko časa ni opazil in popravil? In kdo drug bil odpuščen? In kot tretje pa, zakaj folku javite, da prijete to popisat vnaprej? Pač samo prideš in popišeš. Tako da ja, to je to, I guess. Če je tudi vam ta zadeva zanimiva, lajkajte video, pa se bom mogoče še malo dodatno poglobil in prišel zadevi do dna. Vsekakor se pa naročite na moj kanal, da ne zamudite novih videov. Ajde folk, čau! A ja pa, srečno 2024, I guess.